Jaz vse lepo pozdravljam. Danes smo se zbrali, da spregovorimo o toksičnosti. Odgovorila vam bom na vprašanja, ampak verjetno o toksičnosti že marsikaj veste, zato bom sam na hitro ponovila, koga označimo za toksično osebo. Za toksično osebo označimo osebo, ki prestopa meje osebnih pravic in svoboščin druge osebe. To je zdaj tako zelo uradno povedano, ampak vsak človek ima svojo mejo in svoje pravice. In moja pravica se konča tam, kjer se začne pravica druge osebe. Ampak tukaj ne gre samo za te pravice, gre za to, da v tem uživa, da jo brezobzirno in brez obžalovanja, manipulativno, odkrito ali prikrito, psihično zlorablja, se izživlja, osebnostno ponižuje in ji posredno ali neposredno škoduje. To je zdaj tako zelo zbrano in zelo na hitro povedano. V praksi pa to pomeni, da toksična oseba ob tem čuti neke vrste užitek, čuti neke vrste zadoščenje, ko gleda, kako se matra druga oseba. Tega vedno ni videti navzven, vendar, če smo pozorni, če opazujemo to toksično osebo, kako se z drugimi ljudmi obnaša, boste slej ko prej videli, da je tukaj zadaj nek užitek. Se pravi, lahko bi skoraj rekli, da gre za neke vrste sadizem. Neko zadoščenje. Kakšni so te užitki? Uživam, ker čutim in ker ti veš, da sem močnejši od tebe. Uživam, ko vidim, da se trudiš, da izbiraš besede, da hočeš pojasniti. Uživam, ko te stavki popolnoma zmedem, da ne veš, kje si, kaj se dogaja, ne veš več, kaj je prav, kaj narobe. Uživam, ko vidim, da mi verjameš in si začel ali pa začela dvomiti vase. Uživam, ker misliš, ker sem te uspel prevarati, da ti dobro hočem, a te samo zavajam. Uživam, ker vidim, da se me bojiš. In te stvari se morajo dogajati pogosto in so silne. In za obnašanje, delovanje takšne osebe lahko rečemo, da je res toksična. Se pravi, pri toksičnosti gre za užitek. In dokaj enostavno je, ko imamo mi opravka z osebo, ki to jasno pove, ki jasno pokaže, ki je glasna, nesramna, ki kriči, ki se že na, rečemo tako, na deleč obnaša neprimerno, neustrezno. Bolj problem težje zaznamo pri teh visokofunkcionalnih toksičnih osebah, ki so zmuzljive, ki nekaj povedo, ampak vse sem ti povedal v tvoje dobro. Vse jaz tebi dobro hočem, ampak ti ne znaš, ne zmoreš, nočeš, se ne potrudiš, vseeno ti je, poslušaj, jaz ti povem, da ta tvoja prijateljica ali tvoji starši ali v službi ali niso dobri zate, ti škodujejo, ti samo mene poslušaj in delaj tako, kot bom jaz rekel ali pa jaz rekla in potem ti bo boljše.
In kadarkoli hočemo tej osebi ugoditi in ne moremo, lej popravi se, boš videla, boš videl, bo zate boljše. In se popravimo. In to, kar je bilo včeraj, treba popraviti danes narobe. In se moramo spet popraviti. In izgubimo kompas. In ne vemo več, kaj je prav, kaj narobe, ali se nam meša, ali nečesa ne razumemo, zakaj si ne zapomnimo. In to se dogaja počasi. To se ne dogaja v 2 dneh. To se dogaja tako počasi, da mi niti ne zaznamo, da se pravzaprav spreminja naša notranjost, da se spreminja naš pogled na svet, da se spreminja razumevanje, kaj se pravzaprav dogaja. In takrat smo mi že zelo globoko noter. Ampak cilj tega predavanja je, da najprej ugotovimo, kako spoznamo toksično osebo. In vas jaz zdaj vprašam, a kdorkoli od vas ve, kako na prvi pogled, ob prvem srečanju, že vemo, kdo je toksičen ali ne? Ne, na prvi pogled toksičnosti ne prepoznamo. Ko mi človeka spoznamo, poglejte, ko smo mi prišli na svet, nismo nobenega poznali. Mi smo spoznali svojo mamo, svojega očeta, svoje rojence, babice, dedke. In z izkušnjami potem nekako ocenimo in naš značaj, naše notranje vrednote, cela naša osebnost, so nam nekateri ljudje bolj všeč, nekateri so nam malo manj všeč. Ampak kaj je značilno pri toksičnih osebah? Tako da večino ljudi zelo hitro navdušijo. Da ne bo zdaj nesporazuma. Vsak, ki vas navduši, še ni toksičen. Ampak obstaja zelo velika verjetnost, da vas bo na začetku toksična oseba zelo navdušila. Zakaj? Zato, in tukaj govorimo o narcisih. Narcisi so ta osebnostna struktura, ki so odprti, glasni, zabavni, samozavestni, prijetni, šarmantni. To je moški, ki ženska gleda in si reče, a to bi jaz smela. In to je ženska, ki moški reče, wow, to je pa res ženska mojega življenja. Ampak to je prvi vtis. To je prvi vtis. Čas spoznavanja, jaz to imenujem čas spoznavanja, rabimo, da neko osebo spoznamo. In tega časa spoznavanja ni smiselno preskakovati. Jaz sem posnela cel sklop video posnetkov na YouTubu čas spoznavanja. Res, da tam govorim o partnerskem spoznavanju, ampak če malo razširite sliko, tako, če si malo predstavljate, lahko to razširite na vsa področja. In na prijateljstvo, a ne, mi najprej nekoga spoznamo, je znanec ali pa znanka in šele potem postane naš prijatelj. Ampak nekateri ljudje ta čas preskočijo in so prijatelji, postanejo prijatelji takoj, ko se spoznajo, ker jim je tako všeč. In kaj pomeni prijateljstvo? Prijateljstvo pomeni, da lahko zaupamo.
In tako je veliko toksičnih odnosov med prijatelji, kjer se ena oseba podreja, popravlja, je na voljo, posoja denar, na razpolago noč in dan. Pa ne gre to za moške ali za ženske. Ni razlike med moškimi in ženskami, ni v populaciji sami. Ne prednjačijo moški kot toksične osebe. Samo moški drugače delujejo kot ženske. In ženske, naš način reševanja stiske je to, da govorimo. Moški način reševanja stiske je to, da utihne, se umakne in predeluje sam. In zato se nam zdi, da je več moških kot žensk. Da se jaz vrnem nazaj. Ta čas poznavanja je potreben tudi v službi. Ko mi nekam gremo v novo službo, ko zamenjamo okolje, vzemite si 3 mesece, 6 mesecev, da nekoga spoznate. Tisti, ki bo ne bolj zabaven, ne bolj fajen, ne več govoril, lahko vam bo tudi pomagal na začetku, ampak potem bo hotel plačilo in vračilo. In se pravi, prav je, da nam je nekdo všeč. Prav je, da smo nad njim navdušeni. Ampak se moramo ustaviti in reči, ok, zdaj bom jaz videla, ali pa jaz bom zdaj videl, koliko se ta slika, ki jo imam jaz o tej osebi, koliko se ta slika in ta oseba skladata. Ker kaj se zgodi pri zaljubljenosti? Pri zaljubljenosti mi svojo sliko bodočega partnerja projiciramo na to osebo. In točno tako se dogaja tudi pri prijateljstvu, pri sodelavcih. Mi sliko, ki jo imamo o nekom, jo hočemo ustaviti zdaj v tisto osebo. In potem spoznamo, da temu ni tako, da ta oseba ni takšna, in potem se začnemo truditi, da bo ta oseba takšna. In takrat, če je ta oseba toksična, se fajn zapletemo v odnos. Jaz bi se tukaj, tukaj bi se jaz že navezala na prvo vprašanje oziroma neko samo sporočilo je bilo, da je gospa 17 let živela z narcisom, kar je ugotovila pred kratkim in niti na socialni in drugod, karkoli pač to pomeni, ni nihče ugotovil, da je narcis. To je točno to, kar sem jaz zdaj povedala. Ko pride ženska ali moški, ko pride nek par, na center za socialno delo. Bo tista oseba, ki je toksična, povedala jasno, glasno, samozavestno, prepričano, kako skrbi za otroka, koliko naredi za otroka, kako se trudi, kako on ali ona ne razume ta ničesar, kako je čuden ali čudna. Skratka, ta oseba, ki je toksična, bo zelo suverena, zelo mirna, zelo prepričljiva. Celo več bo pokazala, koliko naredi in koliko je naredila, da bi ta zakon obstal. In seveda bo hotla imeti skupno skrbništvo. Zakaj? Največkrat, zdaj bom govorila o moških, največkrat se izkaže v praksi, da skupno skrbništvo hočejo imeti, zato da ni treba plačevati alimentov preživnine. Ker je še vedno miselnost ta, da preživnino potem ženska, ne vem kaj, si hodi urejati nohte na dopust, ampak to ni stvar zdaj tega. Se pravi, ko pride par na center za socialno delo,
je dinamika, da nekdo zelo izstopa, nekdo drug pa v bistvu ali se drži mal nazaj in je ves obupan ali pa celo mal napada. Čisto vseeno je to, ali je moški ali je ženska. So tudi ženske, ki so toksične in se potem moškega obravnava tako, kakor da je z njim nekaj narobe in otrok ostane toksični mami. In tudi te očetje imajo en kup težav, ker enostavno ni nikoli konca in ni nikoli miru in je izsiljevanje preko otroka. Točno tako kot toksični bivši partner izsiljuje bivšo partnerko ali ženo preko otroka. Lej, mamica je to, mamica je uno. In kako naj socialni delavci, kako naj to prepoznajo, ne? Kako mi dopovedati? Kako mi dopovedati, kakšen stavek je to? Kako naj ženska pride tja? Gre za to, da je ta ženska že toliko sesuta, da bi mogla najprej sebe okrepiti. In ne čakati, da jo bo nekdo rešil. Ampak zahtevati od osebe, od ženske ali od moškega, ki je že itak čist potlačen in potolčen in uničen in ne ve več, kaj je prav in skrbi ga za otroke in skrbi ga, kako bo in utrujen je od vseh napadov, od krivde, dolžnosti, sram ga je, sram jo je. Od tega zahteva, da bo kos in da se bo predstavil v resnici takšen, kot je. In tukaj, kar bi mogli narediti, je to, da dobro poučimo socialne delavce, ampak mi nismo zdaj tukaj na tem, da jih mi učimo in da jim govorimo, kaj bi mogli vedeti. Kaj se zgodi? Pride policija, ženska pokliče policijo. Joče, leži na tleh. Pride policija in reče, odpre mož nasmejan in reče, poglejte jo, se ni bilo nič takega, zmeša se je. In ko ženska to sliši, se bom povedala po domače, lahko zgubi živce in lahko celo začne kričati. In takrat ti bo policist rekel, gospa, umirite se, z vami je nekaj narobe. Dajte se umirite, vidite, da gospod je čist miren. Ampak gospod je čist miren, ko je treba nastopiti navzven. Ker toksična oseba poznala v trenutku, v 10 sekundah, v 2 sekundah poznala spremeniti razpoloženje. To je tisto, zaradi česar imajo te ljudje vedno prednost. In kaj reče policija? Malo se pogovori z njim, gospod je soliden, v redu je, ja, ko reveš, ko živi s tako žensko, ne? In rečejo, gospa, lejte, ali se boste pomirili, ali se pa malo odpeljamo, ali boste pa še dobili kakšno kazen zaradi nasilja v družini. In se pravi, kolikor bi nam mogla družba, država, uradi pomagati, na koncu pridemo do tega, da si najbolj lahko pomagamo sami. In to je moj namen, zato jaz snemam, pišem, imam osebna svetovanja in tako naprej. To, da nekdo ni ugotovil, da imajo opravka z narcisom, ni nič novega in to se bo še dogajalo. Drugo vprašanje pa je, ki se tudi nanaša na to. Skratka, prišlo je že tako daleč, da se resno sprašujem, ali sem jaz tista toksična oseba, ali je z mano vse ok. Prva zadeva, kar je to, da ima toksična oseba vedno prav. Oseba, ki ni toksična, se bo spraševala, ali imam prav, ali sem pravična, ali sem dovolj sočutna, ali se motim,
Ali bi lahko bila boljša, ali bi lahko drugače naredila. Torej, če ste se kadarkoli v življenju vprašali, ali sem jaz toksična oseba, potem je odgovor niste. Zato, ker toksična oseba ima popolni, absolutni prav, pa čeprav je vsak dan ta prav drugačen. Je pa res, da vprašanje je naprej, ali res iščem same probleme, preveč pričakujem od partnerja, on sploh ne komunicira oziroma ne želi. Ko smo v partnerstvu, obe osebi prispevata svoj del. In ne gre za to, kaj nekdo obljublja. Gre za to, kaj naredi, kaj dela. Se pravi, kako se obnaša do nas, koliko drži, koliko je možen dogovor, koliko se je možno o določenih stvarih pogovoriti, na kakšen način se pogovarjava, kako zgleda ta pogovor in kaj se potem po pogovoru zgodi, se pravi, ali se tega, to, kar se midva dogovoriva, tudi drži. Ali pa se držim jaz. Skratka, ostajati v odnosu, zato ker brez tega odnosa nisem jaz, nisem vredna, ne zmorem sama ali sam, je preokupirana navezanost. Oziroma so zadaj še druge stiske, ki izhajajo iz otroštva in jaz verjamem, da vam to otroštvo že gleda iz ušes ven in smo ga že vsi siti, ampak stvar je v tem, da se začne v otroštvu. Ljudje rabimo neke vrste garancijo, obljubo in to nas pomiri. Ampak zdaj je pa vprašanje, kaj pomeni to nekaj rabimo. Za nekoga je nekaj rabimo toliko, za nekoga je nekaj rabimo toliko. Se pravi, gre za to, kaj je v nas. In bolj, ko smo mi v stiski, bolj, ko smo mi negotovi, več ljubezni, ko potrebujemo, več vrednosti, ko nam daje šele druga oseba, bolj bomo mi verjeli besedam. Besede so tisto zagotovilo. In potem bo nekdo rekel, poglej, Miška, mi dva se čisto v redu razumeva, dokler si ti. Tiho, pa pridna, pa ne težiš, pa ne sitnariš, pa ne zahtevaš, pa pospravljaš, pa kuhaš, pa si tiho, pa si na voljo, ko te jaz rabim, pa še bi lahko naštevala. Ampak, a je to odnos? Se pravi, bodi brez želja, bodi brez potreb, bodi tam, zato, da boš meni ustregla, da boš meni na voljo. To je to sporočilo. In takrat in potem boš videla, kako se bova imela midva lepo in kako bo vse v redu in kako bova imela hišo in kako bova imela otroke in bova imela ne vem kaj še in bova šla na dopust in bo oh in sploh. Ampak to so besede. In ko spoznate človeka, na primer, ko iščete človeka za partnerstvo, ko prihaja bodoči, možni bodoči, in tisti, ki vam obljublja, lej, vse bova naredila, jaz bom poskrbel zate, imela se bova čudovito, ko vas v prvem
ko vas v prvem, ne vem, srečanju, drugem srečanju, ko vam obljublja že vse, punce moje, obrnite se, pejte, stečte stran, to ni to. To so samo besede. Osebnostno zrela oseba v prvem srečanju bo vedela samo eno stvar. Ta ženska je meni toliko všeč, da jo hočem še enkrat srečati in bolj spoznati. Ali ta moški je meni toliko všeč, da ga hočem še bolj spoznati. In to je dovolj. To je za prvo srečanje dovolj. Če greste iz prvega srečanja, s tem občutjem je to dovolj. Če pa greste s tem, da to je moj bodoči, ste izgubili kompas. In če se vrnem zdaj nazaj na tole, ker sem začela, ko nekdo noče komunicirati, se pravi, ko se noče pogovarjati, o pogovoru bom jaz v prihodnih tednih naredila en video, mislim, da že upam, da naslednji teden, ampak vseeno, ko se nekdo noče pogovarjati, se z njim ne morete pogovarjati. Za pogovor morata biti oba. Ampak, kaj se zgodi, ko se ponavadi smo ženske tiste, ki se hočemo pogovarjati, moški se pa nočejo toliko pogovarjati. Zato, ker smo ženske narejene tako, da mi veliko govorimo in že s tem, ko veliko govorimo, čutimo neko olajšanje. Moškemu je pa to naporno, ker ženska v bistvu niti ne rabi vedno rešitve, moški so pa narejeni tako, da oni ponavadi rabijo rešitev in po njegovem mišljenju ta njegova ženska rabi rešitev in ji poda par predlogov in ženska ni zadovoljna, daj ti mene sam poslušaj. Ampak, če noče poslušati, potem se ne morete pogovarjati in kaj lahko potem storite? Lahko nekaj časa počakate, lahko pogledate, koliko časa bo to trajalo, ampak če to traja eno leto, če to traja dve leti, če to traja tri leta, je čas, da se vprašamo, kaj jaz pravzaprav tukaj delam. Kaj jaz pravzaprav tukaj delam? Ampak, ko smo mi že tako daleč noter, ko vidimo samo tega, ko se že spreminja naša osebnost, naš pogled na svet, se vprašamo, kdo je tu nor in kaj sva pravzaprav midva. In točno to se sprašuje ta, točno to se sprašuje ta gospa, ki mi je to napisala. In moj nasvet je, da se neha ukvarjati z njim, ampak se začne ukvarjati s sabo. Zdaj sem govorila, ko so toksični osebi, o osebi, ki točno ve, kaj dela in da pri tem uživa. Omenila sem pa tudi, da prepulsiji, ki prije domov, da ženska, ki po prepiru, ko prije policija, lahko zgubi živce, začne kričati, lahko začne obtoževati. In če se strinjate, je to toksično ravnanje. Ne? Ampak ta ženska ni toksična oseba. In zdaj bi jaz tukaj povedala razliko. Se pravi, mi imamo toksična ravnanja, ki so posledica notranje stiske. Tudi empatična oseba lahko na trenutke deluje toksično. To, kar sem jaz opisala, na primer, v knjigi. Včasih je lahko pasivno-agresivna, včasih je lahko malo zajedljiva, lahko je tudi ljubosumna. Ampak tukaj gre za količino in gre za to, da te njene notranje stiske hočejo rešitev in rešitev najde v neustreznem delovanju.
Lahko je tega navajena od doma. Lahko je. Kaj sem zdaj naredila? Lahko je tega navajena od doma in je to vzorec, po katerem se ravna. Če je odraščala ženska ali moški v neki družini, kjer so se veliko prepirali, potem je njen vzorec to, da se reši samo s prepirom oziroma, da takrat, ko ti nekaj ni všeč, se začneš prepirati. Ampak mi vemo, da to ni res. Ampak če nekdo odrašča 10, 12, 18, 25 let v takem okolju, potem je to, je tako navajen. Ker mi otroke vzgajamo, tako kot smo mi bili v bistvu mi vzgojeni, oziroma rečemo, jih bomo vzgajali čist drugače. In šele čez čas začnemo ugotavljati, aha, ali je to ustrezno, ali je to v redu, ali to ni v redu. Zdaj, kaj je pravzaprav ta stiska? Mi vsi vemo, kaj je stiska. Ampak a znamo pri sebi ugotoviti, kdaj smo mi v stiski? Ker stisko ne povzročajo samo skrbi in strah. Strah nas je prihodnosti, strah nas je, kako bo v službi, strah nas je, kaj bo z našimi otroki. Stisko povzroča tudi pet osnovnih hotenj. Ampak to se dogaja v nezavednem. Ne vem, koliko od vas je prebralo to knjigo. Aha, se vidi lih obrate naslov, ko ljubezen boli. Ali je toksična oseba in jaz, ker sem v tretjem delu knjige, sem opisala teh pet hotenj. In ta hotenja so pripadnost, zaupanje, vrednost, svoboda in pristnost. Ampak kaj nam zdaj to pove, kaj to pomeni? Hotenje pripadnosti, ta želja po pripadnosti, je to, da mi nekam spadamo. Se pravi, je družina, je povezovanje s prijatelji, je to, da se mi dobro počutimo v službi. Zaupanje je, da mi lahko zaupamo ljudem, s katerimi smo. Ne samo, da tam so, ampak da jim lahko zaupamo, da se lahko povežemo, da nas bojo rešili, ko bo treba, da nam bodo pomagali, da vemo, da nismo sami, da je nekomu mar za nas. Hotenje vrednosti je to, da moramo imeti tudi mi včasih svoj prav, da se nas upošteva, da se nas posluša, da se nas sliši. Svoboda je, vemo, kaj je svoboda, ampak hotenje svobode je, tisto notranje hotenje, da jaz lahko odločam, da imam pravico do izbire, da lahko, da je lahko tudi, da lahko živim tako, kot ja želim in ne tako, kot nekdo drug pravi, da je prav. In peto hotenje pristnosti pomeni to, da smo sprejeti in ne, da drugi določajo mojo vrednost. V vsakem izmed nas je vseh teh pet hotenj, ampak v različnih življenjskih obdobjih je nekatero hotenje močnejše, drugo je šibkejše in potem se manj zamenja. In tudi, ko neko hotenje zadovoljimo, potem to hotenje je uravnovešeno in nima več moči. Se pravi, osebnostno zrela oseba ima ta hotenja precej zadovoljena.
Čustveno občutljiva oseba in čustveno preobčutljiva oseba ima pa določena hotenja lahko zelo izražena in z zunanjimi signali, zunanjim odzivom hoče zadovoljiti, pomiriti, ukrotiti ta svoja hotenja. In takrat tudi čustveno občutljiva oseba začne delovati, jaz hočem, ti moraš. In kakor hitro začnemo, jaz hočem, ti moraš, spomnite se, pri toksični osebi. On reče ali ona reče, ti moraš narediti tako, jaz hočem, da je to tako. Zdaj se bova o tem pogovarjala, potem bova šla tja, obleci to obleko, naredi tako kosilo, skuhaj tako, pometi tako, posesaj tako, pospravi tako. Skratka, na čisto vsako malenkost se bo toksična oseba spravila, takrat, ko si bo želela nekega razvedrila, nekega svoje te čustvene energije vrš na drugo osebo. Ampak če pogledamo, tudi pri pomankanju hoten čustveno občutljiva oseba deluje podobno kot toksična oseba, ampak ni toksična, je samo njeno delovanje toksično. Zakaj? Zato, ker toksično osebo nikoli ne moramo pomiriti. Mi nikoli ne moramo narediti, da bo v redu, da bo prav. V nasprotju s čustveno občutljivo in čustveno preobčutljivo osebo, ki to predela v sebi, to pomiri in potem neha pritiskati na druge. Če zdaj malo potegnemo črto, kako spoznamo toksično osebo na prvi pogled? Jo ne spoznamo. Da bomo mi jo lahko spoznali, moramo dobro poznati in uravnovesiti in uravnotežiti sebe. In zato jaz pravim, da se namesto z njim ali z njo ukvarjajte s sabo. In na koncu bom povedala, kaj to pomeni. Se pravi, čas spoznavanja je namenjen temu, da opazujemo, gledamo, kaj je v tej ženski, v tem moškem, kako se obnaša. Kako se obnaša do drugih ljudi, nekaj nam obljublja. Od obljub se ne da živeti, živi se od dejanj. Poglejte, kako se obnaša na cesti. Koliko je živčen, koliko preklinja, koliko trobi, koliko pošilja, se veste kam, ostale voznike. Poglejte, kako se obnaša v trgovini do prodajalk. Kako se obnaša na blagajni, kako se obnaša z natakarji, ko gre sta v neki spit. Ali je aroganten, ali mu morajo prinesti, ali mu nobena hrana ni dovolj dobra, pa on je jedel že v boljših, pa to ni v redu, a pusti na pitnino ali jo ne pusti. Vse to določa osebnost človeka, s katerimi se družimo ali pa družite. In nedolgo nazaj mi je ena gospa poslala en izsek, da če hočemo dobiti partnerja za resno vezo, mu moramo takoj povedati, da mi nismo za igrice, da hočemo resno vezo, da ne prenesemo laži, ne prenesemo tišine, ignorance, da se hočemo pogovarjati in skratka neke take stvari.
Vse, verjetno ste prebrali, če ne pa malo pogooglajte, pa boste videli 5 navodil, kako dobiti super moškega, 8 navodil, česa ženska nikoli ne sme narediti, če noče, da jo moški zapusti in tako naprej. Ampak na ta način mi človeku, ki je toksičen, prinesemo vse na pladnju. Ne, ljubica, lej, jaz ne lažem, nikoli ne lažem. Jaz Ti meni lahko vedno verjameš. Jaz tukaj ne bi bil s tabo, če ne bi bil za resno vezo. Jaz v preteklosti, moja bivša žena je bila tako grozna, da jaz kaj takega si nikoli ne želim več. Ampak v tebi jaz vidim, da si ti čist nekaj drugega. Jaz ti bom zmeraj povedal vse po pravici. Jaz sem najbolj odkritosrčen človek in ravno zato imam jaz z vsemi problem. Jaz imam problem v službi, jaz imam problem, nimam niti prijateljev, zato ker so mi obrnili hrbet, so mi zarili nož v hrbet, ravno zaradi tega, ker sem bil tako resnicoljuben, ker sem jim vso resnico povedal v obraz. Ko mi nekoga spoznamo, Ma ni treba prinesti vse na pladnju. Zakaj bi prinesli vse na pladnju? Pokaži se. Ne vem, kakšen si ti, ti ne veš, kakšna sem jaz. Dajva se spoznati. Resna veza se zgodi s časoma, ko sta si dve osebi dovolj všeč, ko imata dovolj skupnih točk, ko imate dovolj skupnega pogleda na življenje, ko se dopolnjujeta, ko si zaupata, ko sta varna drug ob drugem, ko ne izrabljata, ne izkoriščata, ne ponižujeta, ne maltretirata drug drugega. To je varen odnos. In tukaj lahko govorimo o resni vezi. Vse ostalo so lahko tudi resne veze, ampak so nesrečne resne veze. Ampak mi, zdaj se moramo mi odločiti, ali hočemo biti v resni vezi, ali hočemo biti v varni vezi. Ker v resni vezi smo lahko tudi, ampak smo lahko nesrečni, neslišani in ne vem kakšni še vse. Pa da ne bom zašla. Se pravi, ne bom prinesla vse na pladnju. Ko vas vpraša, kaj si ti prav želiš? Ma, lej, en lep večer. Zakaj je treba reči resno vezo? Ker vas bo vprašal, povej, kaj pa ti misliš, ne vem o čem. Bodite malo smuzljivi, ma nimam nekega pravega mnenja, nekaj, vse je kar v redu, nekaj na sredini, ostanite nekaj na sredini. Ker, če greste na zmenek s človekom, ki je osebnostno zrel in pridete k njemu. Lej, zdaj ti moram jaz najprej nekaj povedati, da ne bo jasno. Jaz hočem resno vezo, človeka, ki mu lahko zaupam, ki ne laže, ki ne ponučuje, ki nima drugih žensk, ki ne vara, ki pospravlja nogavice za sabo, ki mu hočem, jaz hočem biti kraljica. O teh kraljicah bi lahko še govorila, ker je najbolj zgrešeno, kar se da. Pa on pogledal in bo rekel, čak mal, midva sta zdajle na kavi, midva sta zdajle na čaju, midva sta zdajle na pici. A jaz res hočem jeti v nek zos, iz katerega ne vem, kako bom šel ven. In ne bo več poklical. In potem se sprašujemo, zakaj ne pokliče. Pa tukaj ne gre za krivdo. Tukaj gre za to, da bolj ko smo mi v sebi umirjeni, bolj lahko umirimo te strasti in manj možnosti je, da pridemo v stik s toksično osebo. Manj možnosti je, da ji začnemo verjeti, ampak ga prepoznamo. Zato, ker toksična oseba zna zgubiti tudi živce. In ko mu boste malo nasprotovali, jih bo zgubil. In če zgubi živce, zato, ker vi rečete, poslušaj malo, jaz se ne morem
A se ti ne zdi, da bi bil lahko malo bolj prijazen do natakarja ali pa natakarce? Brigu ne, kaj ti je s tabo narobe, jaz se tako obnašam. In potem reče, zdaj čakaj malo, ustavi malo ton, s kakšnimi besedami pa ti z mano govoriš? Jaz bom govoril tako, kar bom jaz hotel. Konc. Ne glede na to, ne glede na to, ne glede na to, kako vam je všeč, ne glede na to, kako lepa je, ne glede na to, kako krasen je, je to dovolj, je to dovolj. Če hočete se prepričati, pejte še enkrat. Pejte še enkrat, probajte še enkrat. Ampak, ko boste probali tretjič, je vzorec. In takrat ste 100% lahko, da je to to. Takrat ste lahko 100%, da je to to. Tak bo in tako se bo obnašal tudi do vas. Ampak, kdo kakšno vprašanje? Ne, gremo naprej. Ker hočemo biti močni in ker se hočemo postaviti zase, moramo postaviti meje. In večina ljudi je prepričanih, da se meje postavi tako, da ljudem povemo, tega in tega jaz ne dovolim, tega in tega ne boš več delal ali ne boš več delala, tako in tako se do mene ne boš obnašal ali obnašala. In kaj se zgodi? Zgodi se to, da to ne deluje. Da, in potem se mi počutimo neslišani, še bolj ponižani, še bolj ranjeni. Še več gneva se zvrne na nas. Meje se postavlja na način, da mi tako čutimo. Toksična oseba ima o sebi tako blazno dobro mnenje. Je tako, vsaka njena celica je prežeta s tem, da se ne moti. In zato, ko nekaj reče, jo vsi ljudje vzamejo popolnoma zares. Kaj se dogaja pa z nami, ker se sprašujemo? Ker meje postavimo takrat, ko res več ne moremo, ali pa ker nam je nekdo rekel, da jih moramo postaviti, pa smo pridne punčke ali pa pridni fantki, ki ubogamo. Zato, ker gledamo svet okrog sebe in vidimo, kako vsem vse deluje, samo nam ne gre življenje tako, kot bi mi radi. Instagram, Facebook, vsi. Ves rumeni tisk kaže samo lepo življenje, lepe ženske, lepe moške, velike avte, ne vem kaj še vse. Skratka, wow, mi smo pa doma na nekem kavču pred neko televizijo in se sprašujemo, kaj z mano narobe. Meje postavimo takrat, ko mi to tudi čutimo. Za primer vam bom dala, na primer nek govor, da bi nek govor prebralo, govor, napisan govor, enaki stavki, isti stavki, iste besede, 10 različnih ljudi. Vam jaz in bi mogli in bi poslušalci mogli oceniti od 1 do 10 ali pa od 1 do 5, se ni važno, koliko močno se jih je prijel ta govor. In vam povem, da bi bile ocene različne in bi bile precej podobne pri posameznih bralcih, pri posameznih govornikih. Zakaj? Zato, ker besede same
imajo manj kot 10% vrednost sporočila. Okrog 35% vrednosti sporočila je način, kako mi to povemo. In ko govorite s toksično osebo, stvari umirjajte in ne vznemirjajte. Ker ko boste vi stvari umirjali, boste umirjali tudi sebe. Se pravi, govorimo bolj počasi, z nizkim glasom in bolj potiho. In šele takrat je razlika, mislim, ne šele takrat, in je razlika, ali mi govorimo z visokim glasom in hitro, ali mi govorimo počasi in z nižjim glasom. Ampak še zmeraj nismo na 50% nekega sporočila in 50%, 55% je pa to, je pa ta naša energija, je pa to, kar je v nas. To, kar mi izžarevamo, to, kar ni znanstveno dokazano. Ampak to, kar v življenju, kar življenje samo pokaže, da deluje. In na tem delam jaz. Na tem, da mi spreminjamo ta del energije. In ta del energije sestavlja naša podzavest. Sestavlja to, kako se mi počutimo globoko v sebi. Ne kako se mi prepričujemo v glavi, da smo v redu, brezhibni, močni. Kako se mi dejansko počutimo. Če smo prestrašeni, če se ne počutimo dovolj vredno, če imamo en kup nekih ran iz otroštva, kjer nismo bili nikoli dovolj dobri, kjer so nas zasmehovali, če nas je sram, če se počutimo izdano, če se bojimo, da bomo sami. Jaz bi lahko naštevala zdaj še 20 minut. Vse to je neka zmes. Vse to je neka zmes, ki se kaže na ven, na način, ali nas bodo ljudje vzeli resno, ali ne. In iz prakse vam jaz povem, da ko se predelajo te stvari, se življenje popolnoma obrne. In to se ni zgodilo enkrat. In zaradi tega jaz pravim, ne borite se s toksično osebo. Ne boste zmagali. Dobili boste samo po glavi. Puste njega, njo in se ukvarjajte s sabo. Torej, ko boste, a si vi predstavljate, da moramo postaviti meje, da se moramo soočiti z neko osebo, ki se jo bojimo, ki se bojimo njenega odziva. V sebi trepetamo. Strah nas je. Se pripravljamo. Ne vemo, kaj bo. In pridemo tja že skoraj s tresočim glasom. In tudi, če se nam glas ne trese, se tresemo v sebi. In ne more delovati. Ampak vse te stvari, vse to pripravo, mi lahko naredimo prej v sebi. In to je tisto, kar potem spreminja. Ker na način, kot delam jaz, z vizualizacijo, to je v psihologiji priznan postopek. To ni neka čira čara. Mi imamo sliko preteklosti. Spomine imamo. Vidimo te spomine. Se spominjamo v sliki. Sedanjost vidimo. In prihodnost si slikamo, sej mi vse povemo, sam poslušati moramo. In točno na tak način se potem te stvari, ki niso bile ustrezne v preteklosti, spreminjajo in se lahko pripravimo na to, da potem povemo tako, kot je treba. In še največkrat, kar se zgodi, sploh ni treba povedati, ampak se zgodi kar samo, zato ker mi s to energijo spremenimo.
O, jaz sem vedela, da bom danes dolga, nisem pa vedela, da bom spet tako predolga. In zdaj smo pri tem, kako ravnamo. Kako ravnamo mi s toksično osebo? Je pa tukaj zdaj eno vprašanje, ker ima sin partnerko, ki je narcis in mama oziroma tašča zaradi slabe preteklosti ali pa česarkoli je ne želi v svoji hiši in s tem ve, da bo lahko prekinil sin tudi stike z njo. To je precej težka situacija, ampak jaz bi se navezala na to, kar sem prej govorila. Jaz bi tej gospe, ne vem, je danes tukaj ali ni, povedala, da naj premisli, ali je smiselno tako zaostriti in kaj bo s tem dosegla. Na vsak način jaz bom povedala tako, kako bi jaz naredila. Jaz na vsak način bi sinu stala ob strani. Ko bi se želel, bi se pogovarjala, vsake toliko časa bi ga malo vprašala in povedala bi mu, da sem mu vedno na razpolago. Predtem bi predelala svojo preteklost, ker ni prav, da pretekle izkušnje z neko X osebo vplivajo na odnos z drugo osebo. Se to je zdajle tako malo znanstvena fantastika, ampak se da. Glede na to, da domnevam, da se več kot dvakrat, trikrat na leto ne bodo videli, se pravi, bi se jaz toliko uravnala, da bi to prenesla. In to zaradi sina. Če je ta gospa tukaj, se mi lahko oglasi na mail, pa ji bom potem bolj točno povedala. Tako da ne bi jaz več preveč o tem razpravljala in na vsak način pa vsak lahko naredi tako, kot se njemu zdi prav in tako, kot čuti, da je prav. Zdaj smo pa pri tem, kako se izogniti manipulaciji in toksičnim sporočilom. To vprašanje sem jaz postavila, ne, tam ko sem napisala, o čem bomo danes govorili. Nimam specifičnega vprašanja, me pa zanima ta tematika, saj mislim, da sem se ujela v toksičen odnos z manipulatorjem. Bil je moj oče, je bil manipulator, zaradi česa me verjetno spremlja tendenca po izbiranju tovrstnih moških. Lejte, kadarkoli imam jaz stik z osebo, ki se želi, ki je ranjena zaradi toksičnosti, jo vprašam, komu od staršev je podoben partner ali partnerka. In v 99% najdemo vzporednice z enim ali drugim. Napačno je razmišljanje, da so očetje tisti, ki zaznamujejo svojo hči in matere sina. Zgodi se, da zelo velike rane svojih hčeri naredi mama in zelo velike rane svojemu sinu naredi oče. Torej, to ne drži. Gre za enega ali celo oba v družini, ki sta vplivala na to, da imamo mi nekatera hotenja neizpolnjena. In pri tej gospe, ki je tole napisala, ko je tole napisala,
se lahko vpraša, komu je ta moški, s katerim je zdaj v odnosu, podoben in kaj želi pravzaprav od njega. Veste, govorijo o karmični povezanosti, o tem, da se je treba v odnosu nekaj naučiti in ne smeš ga zapustiti, dokler se ne naučiš. Kolikokrat je zadej to samo izgovor, da nam ni treba nič narediti, da nam ni treba jeti stran, ker upamo, ker ne znamo živeti sami. In to je ta čustvena občutljivost, ki jo toksična oseba tako blazno in dobro izkorišča. In zdaj sem spet na tem. Obrnite se vase, predelajte. Imate knjige, imate predavanja, imate posnetke, imate vaje, imate različne terapevte, imate različne načine. Najdite enega, nekaj, kar vam sede, kar vam paše in kar vas bo dvignilo, bom rekla tako, na višjo raven, kar vas bo sprostilo, kar zaradi česar boste lažje živeli. Zdaj smo pa pri tem, kako govorimo in kako pravzaprav lahko ukrotimo toksično osebo. Prej sem že omenila način govora. Druga zadeva, kar je, ne dovolite, da vas sprovocira. Njegov cilj je, da vas spravi ob živce. In če rabite odgovore od njega, jih ne boste dobili. To vam jaz zdaj le povem. Probajte enkrat, dvakrat, trikrat. Vse, kar je več od tri, je to. Ne boste dobili. Lahko boste dobili delni odgovor, lahko boste dobili zmišljen odgovor, lahko boste dobili nazaj cel rafal, popolnoma nekaj drugega. Takrat, ko je v elementu, pa ne gre to za napadanje, narcis ponavad napada. Ne gre to za jamranje, nalaganje krivde. Nisi tega, nisi unga, zaradi tebe sem zbolela, zaradi tebe sem zgubila službo, zaradi tebe sem se odpovedala, zaradi tebe imam je zdaj zavoženo življenje. A veste, koliko mam to govori svojim otrokom? Ko 30-letnica pri meni joče zaradi tega, verjemte vi meni, da nima vsaka mama rada svojega otroka. Nekatere mame imajo bistveno raje sebe. Ampak v Sloveniji je to, mama je ena sama, res je, kar pa še ne pomeni, da bo vse naredila za svojega otroka. Gre torej za to, da toksična oseba lahko napada, lahko je žrtev, neskončno jamra in se izgodijo neskončne krivice, lahko rešuje. Jaz vem, kaj je zate dobro. Naredi tako, naredi tako, naredi tako, naredi tako, zakaj nisi naredil tako? Vse troje je drama, to je Karpmanov trikotnik. To je drama in iz teh treh stvari izhajajo vse ostale stvari. Samo zaznati jih moramo in prepoznati jih moramo. In bolj, ko bomo v sebi umirjeni, bolj bomo lahko to videli, slišali. Ker imamo mi samo dve možnosti. Ali se ukvarjamo svojo stisko, ali se ukvarjamo
z dogajanjem, ki se dogaja okoli nas. Z obojem se ne moramo ukvarjati. In zato je meni tako pomembno, da ljudje predelajo to, kar jih teži. Da en kup vaje, en kup načinov je, da se pogovorite, da izrazite jezo na pravilen način, da se pogovorite s to osebo v sebi, da ne iščete in ne hočete, hočem odgovor, morava se pogovoriti, deva se pogovoriti. Ne boste, mi ne dobimo vseh odgovorov od drugih ljudi. Mi moramo, pravzaprav je pomembno, da mi dobimo odgovor najprej v sebi. In takrat, ko mi rabimo odgovor, ga ne dobimo. Odgovor dobimo takrat, ko se mi v sebi pomirimo, ko se pogovorimo s sabo, ko ukrotimo te viharje v sebi in takrat pride odgovor iz neke čist tretje strani, ampak zvemo to, kar smo hoteli zvedeti. Ko se pravi, če se vrnem, jaz sem v knjigi napisala, mislim, da je enih dve strani, na kaj biti pozoren, kaj narediti. Pomembno je, da poskušate najdeti oddih, da se mogoče v tem času malo pomiri. Le, oprosti, moram iti v kopalnico. Če se da, mu rečete, le, zdaj le sem midva oba razburjena, ali se lahko malo pomiriva. To je v normalnem pogovoru. Rabiva malo odmora. Če je tema težka, je logično, da bodo vzburkale tudi neke strasti, kar pa ne pomeni, da sta nesramna, da kričita drug na drugega. Ampak, ko čutite, da ste ranjeni, da bi radi rekli nekaj nesramnega, da bi radi nekaj podtaknili, takrat reče, ok, rabim odmor. Če pa vidite, da to druga oseba tega ne sprejme, ne razume, potem obrnite samo nase. Jaz rabim odmor, ne mi dva rabiva odmor. Največkrat vas ne bo spustil. In to je znak, da vas hoče imeti tukaj in da uživa v tem, da trpite. Manj, ko se jih boste bali, manj vam lahko škodujejo in manj zanimivi jim boste. Ampak ne gre za to, da se vi zoperstavite jasno. Oni začutijo strah, oni zavohajo strah. To je to, kar sem jaz pregovorila, to je v nezavednem. In ta strah, ta strah je tako globoko včasih, da se ga niti ne zavedamo. Veliko ljudi hodi vsak dan prestrašenih okoli po svetu in jim je to postalo že normalno in naravno. Zato, ker drugega ne poznajo, ker se ljudje na skoraj vse navadimo. In ko začnemo, jaz vidim, ko delam ta osebna svetovanja, ko mi pravzaprav pridemo do tistega strahu, pridemo prav do groze in potem mi reče, jaz nisem vedela, da sem jaz imela toliko, da sem bila jaz toliko prestrašena. Po dveh, treh mesecih. Ker je to tako globoko, ker veste, mi zaznamo čustva, ki so res močna, zato ker sluh, vid, tip, von, to je vse močnejše od zaznav znotraj nas. Tako je nas hitro, tudi če smo, se veste, če smo malo slabe volje, gledamo en film, pa že malo, imamo kakšne težave, pa skrbi, gledamo en film, pa že malo pozabimo, pa se že malo odklopimo. Zato, ker nas je drug signal zamotil. In do teh čustev, pridemo do teh čustev, prvič se jih ne smemo bati, drugič jih moramo pa res prisluhniti. Ne? Tega pa prvič ne znamo, drugič pa nimamo niti časa. Se pravi, kako mi ukrotimo eno toksično osebo, tako da se jo ne bojimo več, ne tako, da se z njo borimo, ne tako, da ji dokazujemo.
Toksična oseba hoče, da ji dokažete. Dokaži mi. Vi imate lahko posnetek, kaj je rekla dva dni nazaj in ji ga predvajate. In boste rekli, poglej, točno to si rekla. In bo rekla, ne, nisem. In bo rekla s tako sigurnostjo, da boste ostali brez sape, brez besed in možgani se vam bojo ustavili in se boste vprašali, če se jaz zdaj tle ne razumem? Jaz sem slišala, ti si slišala, jaz vem, jaz sem bila zraven, ti si bila zraven in se rečeš, da to ni. A razumete, kaj vam hoče povedati? Tako, tako prepričljivi so. Tako prepričljivi so. In to je v njih. To ni v njihovi glavi. Kaj je v naši glavi, sploh ni pomembno. Mislim, je, ampak ne v tem primeru. To je v njih, to je globoko v njih. To je v nezavednem. In zato jaz te vaje, s katerimi jaz delam, spreminjamo stvari v nezavednem. In ni stvar v tem, da si mi rečemo, danes bo dober dan, danes se imava midva lepo, če v sebi trepetate in ne vemo, kaj bo jutri. Ker se nimamo lepo. In zdaj smo spet, ko se takšna oseba, narcis ali pa manipulator v javnosti ali na uradih, kjer žrtev želi dokazati, s kakšnim človekom živi, kaže v povsej drugačni luči kot za štirimi stenami. To je to, s čemer sem začela. Kako ravnati in kaj storiti. Jaz bom povedala, lahko da ne boste se strinjali z mano, šla bom nazaj na to, kar sem skozi govorila. Ko mi stvari predelamo v sebi, se pravi, tukaj gre za strah, gre za krivico, gre za nemoč, sram, krivdo, jezo, strah pred prihodnostjo, se pravi za negotovost. Jaz sem zdaj naštela 8 stvari, tako, ker sem se slučajno spomnila. Ko mi te stvari predelamo, ko nas ni več strah, ko ne vem, če ste videli na moji Facebook strani, je ena gospa napisala, da ne more verjeti, da je po da to, kar je predelovala 20 let, da je predelala s par posnetki, ki sva jih mi dve individualno naredili, ker jaz individualno takrat, ko delam z ljudmi, individualne posnetke delam, da je potem jih poslušajo, da te stvari lažje predelajo. Da je predelala odnos svojo manipulativno mamo in s toksično nadrejeno, ki je prišla zdaj v službo. Vse to je relativno enostavno naredi, dokler ne pridemo do otrok. Ko pridemo do otrok, se pravi, ta strah, kaj bo za mojim otrokom, je tako neskončno močan, da vedno znova zdrsnemo nazaj iz ravnovesja. In ko jaz delam z mamami ali očeti, večinoma delam, 99% mojih ljudi, s katerimi delam, so ženske, ker jim je ta metoda tudi bližja. Delamo točno na tem. Znova in znova in znova. In tako se stvari počasi, počasi
rešujejo. Ampak zakaj ravno pri otrocih gre tako počasi? Točno zaradi tega, ker je v nas taka želja, da bi jim bilo dobro, taka želja, da bi bili zdravi, da bi bili srečni, da bi bili zadovoljni. Je pa ena dobra stvar v tem, to, da otrok rabi samo enega stabilnega, čustveno uravnovešenega starša. In ta starš lahko sproti zaceli marsikatero oziroma skoraj vse rane, ki jih drugi starš povzroča svojemu otroku zaradi tega, ker preprosto ne razumem. Ker je on na prvem mestu in je otrok samo sredstvo, s katerim upravlja preko, da rani mamo, da se izživlja in tako naprej. Ne vem, če ste me prav razumeli, če ima kdo kakšno vprašanje, me lahko vpraša, če se z mano ne strinja. Naj mi pove, če rabi kakšen širši odgovor, mi lahko tudi napišete na mail, pa vam bom odgovorila. Skratka, ko imamo mi stik s toksično osebo, je stvar, ki najbolj deluje, to, da mi pomirjamo sebe, da ostajamo čustveno stabilni, da čutimo notranjo moč, da čutimo vrednost in da v sebi predelamo vso tisto jezo, vso nemoč, ker vsako dokazovanje, vsak konflikt, vsak takoj, ko nekaj hočemo od te osebe, smo se potopili. Nam bo držala glavo pod vodo in lahko začnemo delati od začetka. Ne boste dobili zadoščenja, ne more pozdraviti vaših ran, ne more vam dati tega, kar vi želite. To lahko naredite tako, da v sebi naredite te procese. Jaz vem, da s tem malo težim in da govorim na dolgo, ampak ravno zaradi tega, da bi me slišali. Tukaj je zadnje vprašanje. Kako, ko je šef narcis, ki se maščuje, kar mu nasprotuješ? Se pravi, prvič, šefu ni pametno nasprotovati. Drugič, je še manj pametno nasprotovati šefu, ki je narcis. Pa tole zdaj prav resno mislim. Ampak za božjo voljo, mejte se malo radi. Že itak se znaša nad podrejenimi, da se mu pa še postavite za tarčo, je pa vprašanje zakaj, kaj, vprašajte se, kaj jaz hočem od njega. Če gre tukaj za tehnične stvari, se pravi za službene stvari, in če delate v javnem sektorju, potem naj bo navodila naj bodo pisna, povejte, odgovorite pisno, da to se ne da zaradi tega ali tega, da ne veste čistočno, če se bo dalo, da mu boste v naslednjih dneh povedal, razložil, pojasnil, ali da je v nasprotju z zakonom oziroma ne parafirate nekega, kako se že reče, akta, se mu pa ne zapostavljate, to ti nimaš prav. Nimaš prav, ti bom dokazal. Druga zadeva, kar je, zakaj nasprotujete, če ste v zasebnem sektorju, imate bistveno slabše karte, zato ker je on lastnik in vas lahko odpusti. Kaj je prednost od privat, doma in služba?
V službi to imenujemo mobbing. In lahko tožite in iztožite, rabite pa dokaze in priče. Doma nimate ne prič, ne dokazov. Zanimivo je, da je v službi to točno izraz mobbing, za domače nasilje ga ni, domače nasilje, to je kar nekaj. Ampak še enkrat, če grem na to vprašanje. Druga zadeva pa je, zakaj mu nasprotujete? Ali mu nasprotujete? Zato, ker vaša hotenja to rabijo, ker rabijo potrditev. Ali hočete imeti prav? Ali hočete biti slišani? Ali hočete dvigati svojo vrednost? Ali se borite proti krivicam? Ali ste tako pravični, da ne morete preko tega in morate iti v boj? Ne pravim jaz, da morate vi delati tako, kot reče oni, ni prav. Pravim pa, da morate obrati drugačno pot. In ta pot je, da najprej predelate stvari v sebi in da v službo hodite tehnično. V službo hodite razumsko. V službo ne hodite po čustva. V službo hodimo zaradi denarja. In ko jaz to rečem, ljudje skočijo v luft. Prav je. Ampak, če boste v službo hodili, zato da boste vredni, ste pogoreli. Če boste v službo hodili zato, da boste imeli prijatelje, da boste sprejeti, ste lahko pogoreli. Boste v kolektivu, kjer je to možno. Lahko ste v kolektivu, kjer tega ne boste nikoli imeli. Zato naj bo prvi fokus. Služba je služba, kamor hodim. Zaradi kariere, zaradi denarja. Ne pa čustva. In kako se to naredi, da mi v službo ne hodimo po čustva? Tako, da se pogovorimo s sabo. Tako, da pogledamo in da predelamo tisto, kar hočem dobiti od drugih ljudi. Če imate toksičnega šefa, če imate narcističnega šefa, poskrbite zase, bodite kot jegulja, imejte pisna navodila in ne zoprstavljajte se mu z neko močjo. Tole zdaj traja 1 uro in pol, že mislim, da je kar dovolj. Jaz bi predstavila, nakrat bi povedala, odgovore na to, kar sem jaz zdaj govorila. Lahko dobite v knjigi 8 moških, zakaj ne. Ta je namenjena ženskam, ki imajo težave pri spoznavanju moških oziroma bodočih partnerjev. Oziroma težave v odnosu zaradi preokupirane navezanosti in hkrati so zelo lahke žrtve toksičnih ljudi. Zato, ker si tako močno želi partnerstva, tako močno si želi ljubezni, da bo verjela vse, kar bo slišala in si bo nasanjala še zraven še par stvari. Druga knjiga, Čarobni odnos, ne vem, če jo poznate, ali pa ste jo že prebrali, je namenjena temu, da spoznamo, kje so tiste vsebine v nas in opisana je ta metoda oziroma to, kar sem jaz zdaj govorila, kako mi spoznamo sami sebe, kako si lahko pomagamo, kaj lahko naredimo. Tale zadnja knjiga, Ko ljubezen boli ali toksična oseba in jaz, je pa napisana v 3 delih. Prvi del je o toksičnosti, ampak jaz verjamem, da vi o tem že precej veste. Drugi del je točno to, kar sem jaz govorila, kaj je tisto v nas, zaradi česar. Tudi mi včasih se sprašujemo, ali smo toksični. Zakaj tako verjamemo, zakaj tako ostajamo, zakaj nas sedamo. Kaj je tisto, kar nas žene skoraj v izgorelost, kaj nas žene v to, da ne vemo, ali kdo je tu nor.
In brez tega ni osebne rasti. In tretji del knjige, ki je meni najbolj zanimiv, je ravno o teh hotenjih, ker o teh hotenjih se piše zelo malo. Praktično se jih ne omenja. Knjiga Pet jezikov ljubezni je vsem znana. Ampak in teh pet hotenj je točno toliko pomembnih, kolikor tistih pet jezikov ljubezni. Samo pri petih jezikih ljubezni damo drug drugemu, kar je lažje. Pri teh hotenjih moramo pa mi pogledati sebe in to stvar predelati. Opisala sem, kako delujemo v odnosu, ko je eno hotenje zelo močno izraženo in razdelila sem, ker se mal se razlikuje ravnanje moškega in ženske. Tako da sem napisala najprej, za katero hotenje gre, kaj je vzrok in kako moški in ženska s takim pretiranim hotenjem delujeta potem v odnosu, ker se odnos zaradi tega lahko tudi skrha. Oziroma, ko vemo, ne pritiskamo na tiste boleče točke, ki vemo, da partnerja bolijo. Ampak dokero kakšno vprašanje? Ali imate že dovolj vsega in se poslovimo? Vesela sem, da ste bili z mano. Upam, da se bomo še kdaj videli. Lahko pridete v Facebook skupino Čarobni odnos, ne vem, če poznate, oziroma od toksičnega do čarobnega odnosa. Je zdaj naslov, spremljajte malo mojo spletno stran ali pa na YouTube kanal. Drugač pa sem vam na voljo s odgovori prek maila, Vibra, Facebook, Messengerja, samo ne po SMS-ih, ker na SMS-i mi pa res ne grejo dolgi odgovori. Ma kdo kakšno vprašanje, se bo kaj, bi reče kaj slišal, zaključimo. Upam, da ste dobili kakšen odgovor, če ni bilo, je pa tudi kaj v knjigi. Preberte to knjigo, no, če imate upravka s toksičnimi osebami, preberte jo, ker če se sprašujete, koliko je toksičnih oseb, ne, preberte komentarje pod raznimi članki. Anonimni so. Vse, kar je nesramno, kar je vulgarno, kar je napadalno, kar je zaničevalno, je toksično. In to so ljudje, ki so vsak dan z nami, ki jih srečujemo v trgovini, na cesti, v službi, v družbi, med prijatelji. Zakaj si oni tam to upajo? Zato, ker so skriti. Ampak ko bi te ljudje dobili moč, se pravi oblast in denar, bi bili točno taki, kot v tistih komentarjih. In zdaj se vprašamo, kdo bo zaščitil mene, če jaz ne bom skrbela sama zase. In kako jaz lahko poskrbim sama zase? Tako, da se notranje okrepim. So ženske, ki nasedajo raznim ameriškim vdovcem ali pa ne vem kakšnim supermenom iz Amerike, kjer ni drugega kot to, da vlečejo denar od njih. Ne moramo vse vršiti v isti koš, ne? Manipulatorji po spletu iščejo žrtve, točno vejo, kaj delajo. Te, ki hočejo denar. Nekateri hočejo samo pozornost in dramo in uživajo v tem,
ko pišejo, ko postanejo naenkrat pomembni, ko druga oseba jih prosi, se z njimi pogovarja, jih tolaži in tako naprej. Ja, sam pri tem morate nekaj vedeti, da eno je, da lahko te stvari tudi potlačite. Če ostajate, če ste pogosto v stiku s tako osebo, potem vam jaz priporočam, da imate določene tehnike, s katerimi očistite svojo notranjost. In to delate zelo dobro z notranjim otrokom. Vse tiste mojce, ki so to slišale, ki so bile temu priča, morate, ne samo, da se vi prepričujete v glavi. To moraš začutiti. Začutiti je treba. Ker se ne vem, eno vprašanje, ne vem, a sem jaz spustila ali ne, kaj je bilo, pa nisem zanalaždala, sem se spomnila, sem malo da polem. Ja, res, da smo ga spustila. Kako prepoznati, ali imamo dejansko opravka s toksično osebo, ali pa gre le za našo nesposobnost postavljanja mej in izražanja lastnih želj, potreb? Sej delno sem jaz odgovorila, ne? Takrat, ko si mi nekaj želimo, da druga oseba nam to da, zato se ukvarjamo s sabo, ne? Ampak bolj, ko je oseba čustveno občutljiva, prej bo začutila toksičnost, pa čeprav to morda ni tista toksičnost, a ne tako, kot sem na začetku rekla, za nekoga je toksično, za nekoga ne bo toksično. Ampak te stvari niti niso tako pomembne. Stvar je v tem, v količini in v pogostosti. Ker tudi, če je majhna stvar toksična, majhna, če v daljšem časovnem razmerju postane velika. Pasivna agresija, ne? To je mal, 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 ampak potem nam enkrat imamo dovolj. Vsak človek ima svojo mejo. Ja, žrtev je. Postavili ste meje. Vi niste odgovorni. Ja, in pa on zdori. Ja. Takoj, ko mejo spustite, ker se vam zasmili, ker ste bili krivični, ker ste jo postavili preveč na silo, se bo zamenjal, bo iz žrtve prišel v napadalca. Ne nasedajte, ne spreminjajo se. Ljudje se ne spreminjajo, dokler se sami ne želijo spremeniti. Še manj se pa spremenijo, zato ker mi hočemo, da se spremenijo. Ali zato, ker nas imajo tako radi. Ali ker smo jim tako pomembni. Ali ker nam je naš od, njih, ker jim je naš odnos tako pomemben, najin odnos tako pomemben, ne delujete. Težko se je posloviti, jaz razumem, ker zakaj, lejte, zakaj je tako težko zapustiti toksično osebo, narcisa, nekoga, ki je skozi v stiski, ki je skozi žrtev. Preprosto zato, ker mu uspe odcepiti to, da se mi leta in leta, mesece in mesece ukvarjamo samo z njim. A si vi predstavljate življenje, kjer je skozi nekaj narobe, kjer ne veš, kaj bo, ko prideš domov, kjer ne veš, kakšen bo izbruh, kaj bo rekel, kaj bo naredil, a bo govoril, a bo tiho, kjer utihne in sploh ne govori par tednov, par mesecev. Kako se bo človek ukvarjal potem s sabo? Koliko hrepenenja, koliko želje, koliko potrebe po ljubezni, po pripadnosti, po varnosti. In spuščamo in se prilagajamo. Samo dej, lej, čist mal mi dej, čist mal mi dej. Kako bo šla potem ta ženska stran? Kako bo šel tak moški stran? Dej mi čisto malo, ker še tisto malo, potem, če gre stran, ne bo dobil. In toksični osebi je uspelo vnesti prepričanje, da ne zmore, da ni vredna, da ni sposobna, da jo ne bo nihče maral, da jo je lahko sram,
Veste, koliko sramu je v teh ljudeh, pa niso nič krivi. Imaš še kdo kakšno vprašanje? Čakajte, da jaz pogledam. Nekaj komentarji so bili tukaj. Kako se že do teh komentarjev pride? Oh ja. Čet, evo. O, hvala, pohvale, hvala. Sem mislila, da je kakšno vprašanje. Hvala za pohvale. Jaz bi se zdaj res poslovila. Veste, kje me dobite? Poskrbite zase, poskrbite zase. Nihče ne bo poskrbel za vas, če ne boste skrbeli sami zase. Veliko možnosti je, rabite nekaj časa, rabite odločitev, rabite tudi nekaj denarja, ampak verjemite mi, da se splača. Verjevite vi meni, da se splača. Vse kmalu, kaj vidimo, slišimo, spremljajte me in imejte se lepo. Lahko noč, lahko noč.